Predvsem bi rad vse vas, kitariste, kakor vas je kle, navedel, pa predvsem prepričal v to, da je res zelo dober, če se naučite vse tone na kitari. Skoraj prepričan sem, da vas pol, saj po mojih izkušnjah, ne ve, kaj igrate. In valjda z tega ven pride to, da igrate skozi isto, pa ste pa slabe voljene. Skozi isto igram, tole mi nagre, vem, da je G-mol na ta tretji pikci, pol C-mol je klele nekje na sedmi pikci, D-mol je na osmi, na deseti, tako naprej recimo. Definitivno, dejte to narediti. Zdaj, kitaristi imamo res malo prednosti, ker se da fino šablonsko igrati. Naučiš se tisto pentatoniko, ki po sveta živi v dne, pa piči čez ador tisto C pentatoniko in si zmagal. Ne. Sam pa smo skozi slabe vole, ker skozi isto. Ne. Skozi je čist isto, eno in isto, isti lik je pripizdo, kaj ne moram se tole naučiti. Definitivno, po tok letih izkušenj vam povem, če se boste naučili vse tone na vratu, ni nujen, da so to note. Ni treba se not naučiti. Naučite se, ne mislim kot note, brat. Naučite se, da je to F, da je to A, da je to C. Če po šesti struni znate, tisti, ki igrate metal, pa ne vem, rock, pa kakorkoli vse, tudi do pete znate, ker tam so neki power chordi, s tem znate šesto, znate tudi prvo, se pravi, da vam manjka samo še druga, treta pa četrta. Kar se definitivno da naučiti.